Z nami je veterinar za konje, Matej Slana, z veterinarske ambulante Zamba. Pa bi vas vprašali, kaj lahko naredi lastnik, ko opazi znake kolike? Zdaj, najboljše, kar lahko lastnik naredi, je, da čim prej pokliče veterinarja, medtem ko pa veterinar prihaja, pa lastnik je priporočljivo, da sprehaja svojega konja, da omakne hrano in vodo iz dosega konja in da v bistvu ne daje nobenih zdravil na lastno pes, ampak počaka na diagnozo, ki jo bo podal veterinar. Kaj pa lahko lastniki konja naredijo, da bi sploh preprečil pojav kolike? Preprečil pojav kolike pa lahko predvsem z dobro skrbo konja, z dobro prehrano, z čisto vodo, z nekim rednim vsakdanjim ritmom, ki se ga konj navade, pa tako smo rekli predvsem zdrava prehrana. Hvala lepa.